Danes pa se ti oglašam za eno mogoče malo scary temo, oziroma sem razmišljala, ali to sploh naj delim tako preko videa tudi s tabo, ampak verjamem, da bi mogoče marsikamo lahko prihranila kakšno to virco in mu pospešila, da pride prej do rezultatov. Sploh, če si seveda na svoji podjetniški poti, potem definitivno upam, da ti bo pomagalo, pa da ne rabiš tudi ti iti čez to napako, če temu tako rečem. Jaz načeloma ne verjamem, da v življenju delamo napake, ampak da ponavadi imamo neke lekcije, ki ali si jih naučimo, ali pa jih moramo večkrat ponoviti. In ena taka, če temu rečemo, napaka na moj poti, ko pogledam nazaj, ne, letos bo v bistvu že 10 let, odkar sem na svoji poslovni poti, tako da že imam nekaj za sabo. In ko pogledam nazaj, v bistvu ena napaka, ki sem jo naredila, zaradi tega, da nisem hitreje rasla in razvijala svojega posla oziroma prišla do nekega uspeha boljšega na poslovni poti, je pa definitivno to, da si nisem prej omislila dodatne pomoči in pa mentorjev. Zakaj? Zakaj pa, če se vrnemo, ne, prej sem potem razmišljala, zakaj v bistvu pa je v bistvu sem sploh bila imela to prepričanje, da tega ne potrebujemo oziroma zakaj si sploh nisem tega omislila. Res je, mogoče, da takrat še ni bilo toliko na tržišču raznih mentorjev dodatne pomoči, ampak vseeno pa je bila in bi si jo lahko prej omislila in zagotovo prišla prej do uspeha, zaradi tega, ker verjamem, da ko enkrat investiramo v dobrega mentorja, je to v bistvu bližnica do uspeha oziroma bližnica do rezultata, ki si ga želimo. In zdaj ena izmed ovir, ki je pri meni definitivno bila, je bila cena, a ne? Da je to predrago. In sicer, če potem zdaj pogledam nazaj, a ne? Predrago v primerjavi s čim? A s tem, da bom leta in leta delala in testirala in preizkušala, kaj deluje in ugotavljala in na koncu itak ne ugotovila, ali v primerjavi s čim, a ne? In seveda je lahko mogoče in na začetku investiramo več, ampak seveda, ko investiramo več, smo prvo kot prvo sami bolj investirani v to izmenjavo, v ta projekt, v to, da bomo res implementirali, običajno, a ne? In tudi verjetno je kakovost na drugi strani toliko boljša, a ne? In res, zdaj recimo trenutno imam 3 različne mentorje, pa enega za osebno, pač 3 na poslovnem področju, pa potem še na osebnem in definitivno je veliko lažje in veliko hitreje se potem lahko premikaš. A ne? In to prepričanje, ki sem takrat ga imela, da je nekaj predrago ali pa da si ne morem privoščiti, je v bistvu res bilo samo v moji glavi, pa ne zato, ker na TRR sem imela denar, ker ga nisem imela, ampak dejstvo je, da če nekaj si želimo, potem lahko do tega denarja tudi zelo hitro pridemo. In če ti dam za primer, to sem enega mentorja, od mojega mentorja slišala in mi je bila tukaj fantastična primerjava, ne? Če ti recimo zdaj obljubim, da ti dam ponudbo, da če prideš, to je samo primer, da ne bo za kdo hodil slučajno sema, ne? Če ti dam 10 000 evrov, če je do 12 ali pa danes, ne vem, do neke določene ure, prideš na točno to lokacijo, ti podarim 20 000 evrov. Kakšna je verjetnost oziroma kako hitro boš najdel ali pa našla pot, da prideš na to lokacijo? Verjetno zelo hitro, a ne? In če je tvoj urnik prost, boš mogoče rekla, ok, ni taka prioriteta, lahko dam na stran, si sprazniš urnik, če nimaš mogoče avta, greš k sosedu, vprašaš prijatelja, če te lahko posodi ali pa javni prevoz. Ne? Skratka, to je v bistvu en taki pokazatelj, da ko se ne ciklamo v tem, ne, da si ne morem privoščiti ali pa ne, to pa ne, to je v bistvu samo izgovor, ki nas bo potem na dolgi rok držal nazaj in um nam v bistvu to govori zaradi tega, ker potem ostanemo v coni udobja in v coni udobja nekako naš um, ker nas hoče obvarovati pred potencialnimi nevarnostmi, tudi če so to neke spremembe, ki vodijo na boljše, ne, nas bo držal v tej coni udobja in bo nam začel napletati neke zgodbice. Ne. Ampak iz tega primera, tudi če ti je 10 ali pa 20 000 evrov za to, da prideš na neko lokacijo premalo, pač to podvoji
po troji ali karkoli, da ti bo tako res, ok, ja, ziher bi najdla. In to v bistvu, to vajo jaz zmeraj naredim, ko razmišljam o kakšnem dodatnem mentorju, če recimo ga potrebujem, ali pa če je prva moja misel, o, to pa je predrago. Ali si res želim ali ne. Me bo pripeljalo do cilja prej. In to je definitivno bila ena zgodba, ki sem si jo jaz govorila. Vem, da nisem edina, zato jo tudi podelim. Mogoče bo tudi marsikomu izmed vas pomagala. Druga zadeva, ki sem si jo govorila, da nisem potem šla na pot z mentorjem, je to, da sem se počutila že takrat preobremenjeno, da že itak imam preveč nalog, da kje bom pa zdaj še lahko, ne vem, sploh delala, da bo moj posel lahko na dolgi rok se rastel pa razvijal, a ne? Se že zdaj nimam časa, kako bom zdaj potem imela ga več. In seveda, zdaj, ko pogledam nazaj, dejstvo je, da preobremenjenost je naša osebna izbira. Kakorkoli se mogoče to sliši butne ali pa kako se sliši trdo, je resnica. Ne? Mi izbiramo, kaj si bomo dali na naš krožnik, kaj bomo naredili in mi izbiramo, kaj mislimo, da je nujno, kaj mislimo, da je potrebno. In potem gremo v akcijo. Ne? In če mi si zapolnimo urnik z nekimi nalogami, ki nam ne prinašajo rezultatov in nas ovirajo pred to, da bi potem naredili naslednji korak, se bomo vrteli kot hrček na kolesu in seveda ne bomo stopili naprej. In točno to sem jaz kar nekaj let delala. In si je res zabasala urnik, dokler nisem ugotovila, da ok, če nič ne spremenim, se nič ne bo spremenilo. Ne? In včasih je scary narediti spremembo, je zelo strašljivo, ker ne vemo, kaj je na drugi strani, ampak če je ne naredimo, pa zagotovo ostanemo na mestu. Tako da, to je takrat, vem, se prav spomnim, sem si rekla, glej, bom investirala, kaj je najslabše, da se zgodi, da ostanem na tem mestu, kjer sem zdaj, kar pa zagotovo ne bo, ker sem vseeno pregledala tega prvega mentorja, ne, in se mi je zdelo, da mi lahko pomaga na naslednjo stopnjo. In tretja točka, ki mi je pa tudi bila taka, ne, je pa povezana tudi za to, kar sem že govorila, pa mi je bil ta seveda skok iz cone udobja, s tem, da se bom mogoče izpostavila, da pač jaz sem neka majhna takrat podjetnica, se je imela za zelo majhno, a ne, in joj, kaj pa se bo zgodilo, koliko sprememb bo bilo in predvsem ta skok iz cone udobja, ne? Ker sem imela neko prepričanje, da mentorje pa imajo samo tisti zelo uspešni, veliki podjetniki, velike osebnosti in tako naprej, ampak ni res, ne? To lahko imamo vsi, če si želimo neko bližnjico, da hitreje potem pridemo tudi do uspeha oziroma do cilja, ki si ga želimo. To nekako je tale moja, po moje, največja napaka, ki me je blokirala pri napredovanju, pri hitrejšem napredku. Me pa zanima, da mogoče v komentar tudi ti podeliš kakšno svojo napako, ki jo zdaj vidiš, da si na podjetniški poti jo naredil ali naredila, tako da se mogoče tudi drug od drugega lahko kaj naučimo, da podelimo mnenje in da tudi potrdimo neko drugo prepričanje, če zdaj imamo recimo neko prepričanje, ki nam ne služi, ki nam ne podpira, da dobimo tudi mogoče kakšne primere, da se da narediti na drugačen način. Ok? Tako da, evo, upam, da ti je bilo všeč, ful bom vesela, če v komentar zapišeš svojo zgodbo. Ni mišljen ta video, da te potere, da te zbije, ampak mišljen je v bistvu predvsem zato, da te res podpre in da mogoče preskočiš kakšno to mojo napako oziroma da se z njo ne rabiš ukvarjati. Pa verjamem, da če bo še kdo delil, da se naučimo še vsi kaj iz drugih zgodb. Tako da, evo, hvala ti in se vidimo kasneje.